Nič, mislim, da je na koncu zaslužena zmaga. Pričakovali smo eno težko tekmo, mislim, da tudi to se je izkazalo, da je tudi bila. Že v sredo v pokali smo z njimi videli, da bo treba iti na nož. To smo danes uresničili, bili smo agresivni, pravočasni in na koncu tudi zaslužen zabili te tri zadetke in odnesli tri točke, kar nam zdaj veliko pomeni za nadaljevanje prvenstva.